poslovanja, delo nizozemske mafije, preiskovanja, prijetočino, to nekako zelo povedno se mi je. Ja, lej, hvala, no nisem niti pomislena, recimo, ne, ampak dejansko je vse to v tem, ne, v resnici, v bistvu zanima, nisem sem se da bi se rekel, ali se dopilo tega, ne, človeku, ne, zakaj je tam, ne, nekaj drugje, ne. Ker verjetno res drži, ne, vse to v bistvu, na tak način poteka to moje ustvarjanje, ne. Povezujem vse tisto, kar pač vemo in se dogajajo o nekih institucijah, kot v tem primeru, ne, potem o dušah nekih ljudi, ne, kako se soočajo s spremembami, kaj iščejo v bistvu, kaj jih pripelje iz neke situacije drugo, oziroma kakšne odločitve sprejemajo, kaj jih naliva, kaj jih naziva s takim odločitvam. In kako je poslušati samo sebe v resnici, zdaj, prvič v bistvu, da je res, ne, nekaj še, ko sem to slišala, vidim, ne, to, kar je pač potem vsi pravijo, o čem res vas čas govorim, ne, ampak zdaj sem dejansko rekla, ja, to je to, ne, kako v bistvu, pač, ko poskušamo ustvariti neko literarno delo, zmešamo vse